Dolbe, Dolbe i Zdolbe. Misel kljuje, kljuje, izkljuje. Življenje teče, teče, se izteče. Koliko me je vmes? To mesto in ta pokrajina, oni zaselek in ona vas, naša dežela. Toliko zlata in srebra, vendar tudi toliko kamenja, podlikavega rastja, da si vedno znova ranim noge in dlani, ko stopam po njenih poteh. Prijemam za njeno trnje, vendar ne neham hoditi na goro gora. Na njo me žene čudni nagon kri prednikov v meni. Usoda 2 milijonov zaznamovanih, vendar nikdar dovolj prebičanih, da bi spoznali, kaj je resnica, kaj je laž, in že enkrat odgrnili prt z vrha te zaklete gore, naj bo pod njim roža mogota ali osad. Vse je na steni sosedove hiše. Pogledam na njo in vem, koliko je ura, ali sonce vzhaja, ali zahaja, ali bo dež, ali slana, rosa, ali megla. Pogledam se vanjo in vidim, kje sem in kam moram iti, če hočem priti tja, kamor sem se namenil. Danes kvodam, da se umirim od bolečine, jutri v gost površnjan, da si okrasim hišo za rajanje v dvoje. Po jutrišnjem po praprot za blažji sen. Vedno kaj najdem na njej. Ključ sveta do narave in sebe v teh odbleskih, menjajočih se stalno na enem in istem platnu. Jeziki svetlobe se stegujejo v vas. Slebec je že dolgo v senci. Pšata krokoče vse bolj mirno iz okljuka v okljuk. Veter se je vnesel med kozovci in slivarjevim toplarjem. Klemenov zvonik naznanja sveto tišino, ko bo ura odbila Mariji in se bo zadnja postava odmajala proti Slevcu, momljajoča v brado, žugajoča vaščanom: vi ste ves dan na soncu, jaz pa toliko ur v senci. Zato hodim k vam, da se malo pogrejem, v štariji pri kancilju in ob vaših nogah. Več mi ne privoščite. Zaprl bom dotok svetlobe do vas, pšato preusmeril čez polje, Boga prosil, naj premolkne ura v zvoniku. Vas preselil v Slevec pod hrib istega imena, da boste videli, kako je živeti v senci, in boste razumeli, kako lahak mi je vedno znova korak do vas in kako težak nazaj iz svetlobe v senco. V kletost osame, kjer se pogovarjam le s pšato in sivimi čapljami, krakajočimi od mlakuže do mlakuže, v maju regljajoče žave, da me že boli glava, če samo pomislim na nje, poloviti pa jih ne smem. Zato ga spijem, kakšen kozarček preveč, da laže preženem spomin na rod, ki se je odločil tukaj živeti, si izbrati za druga to reko in ta njen okljuk, kjer nič ne raste in ne uspeva, kot bi moralo. Zato pa tem bolj osad, srobot,
in na stil. Prastrah, nemoč kaj spremeniti in ustaviti, rojenih v senci, usojenih senci. Dozorelost. Slep sem hodil naokrog, slep zase in za druge in tisto, kar mi je najdražje, vsakodnevna pot do slepca in nazaj, kjer vidim in spoznavam vse vrhove gora in oblost hribov pod njimi, rodnost pol in mehkobo ženske polti, ko dozoriš za njo. Tihost, brez in rezgetavost hrastov in bukov, ko se prebudijo v svatovsko jutro, le ne veste, od nikoder ni, ki bi dvignila krilo, zavriskala in zarajala, da bi se stresla zemlja, priklonilo žito in začudila polja. Ali je mar še kdo rodovitnejši od nas? Sluti, kaj je zorenje in kaj dajanje, podaritev in obloditev na peruti zemlje za sinji oltar neba, kjer bo dozorelo vse to, izgorelo za nebo. Sebičnost. Tvoje telo sem prekril s poljubi, da bi zakril nemoč duha, telesa, želje in volje. S teboj postati eno. Usta sem odel v besede, da bi v tvojih utišal krik. Kdaj me boš ljubil zares? Srce sem zaklenil v knjigo s sedmimi pečati, samo da ne bi prišla do njega. List za listo, črko za črko, spoznanje za spoznanjem. Ta človek ljubi le sebe. Mene pa toliko, kolikor mu manjkam v njem. Podoba ljubezni. Ljubezen je, ko vse razdaš, pa bi še kar naprej delil. V barvah, v mislih, v pogledih, v dejanjih. Pa nimam ne barv, ne platna, niti stojala, da bi jo naslikal. Imam le srce in zamisel, kako bi to naredil. Pod mavričnim svodom, z eno samo potezo, eno samo barvo, višnjo, če ne bi imel rdeče, če ne bi imel ljubezni. Jesen. Vse odpada. Ničesar več ne morem zadržati. Vse je en sam vrtinčast ples. Dežja, oblakov, listov, strohnilih vej in vejec. Še včeraj tako žarke barve so čez noč zbledele. Kostanj se je osul. S plodovi in listi vred. Pot skozi gozd je postala ena sama listna preproga.
Sonce mežika skozi jutranjo meglo, ki mi vse bolj nabreka v očeh, kot debla v svoji sivini. Čakam vestalko, da bo zaplesala še zadnji ples. S sivim pledom v roki ugasnila svečo in mi vrgla skominast pogled. Pa me ujemi, če moreš, stisni k sebi ob tisti jelki, kjer sem si nasmolila krilo, ti pa goli hrbet. Do pomladi se tako ne bo nič velikega zgodilo. Nebo gori. Nebo gori. Ni slišati prasketanja. Ne padajo ogorki. Niti dima ni videti. Vendar je vse en sam velik požar, ki se ga ne morem nagledati. Kot da bi jesen hotela zgoreti na pragu zime. Sebe vreči vse odvečno. Da jo pričakala čisto gola. Oskubljena do obisti. Pripravljena za poslednjo daritev. In za vriskajočo belo svatovsko pesem. Bodi. Bodi tukaj in sedaj. S telesom, srcem in dušo. In ne daj se pozobati tistim, ki se zmrdujajo ob debelih groznih jagodah. Zaslužijo si tropine. Nalij si muškata. Nazdravi vsem naokrog. Zadrisni čez hrib do vseh zidanic. Tukaj teče prava kri. Vino v sodih rumeni. Tu se je zgodil čudež. Voda je postala. V stiskalnici časa. Stiskalnica časa vse spreša. Na koncu ne ostane ničesar, kar bi bilo odveč. Narava vse da, nekaj pa hoče nazaj. Na koncu tudi človeka. Naužij se, ti pravi. Použijem te, ko bo ura odbila tvoj krogotek. Samotno drevo. Težko je biti samotno drevo. Ustrajati v pripeki, suši in zmrzali, do konca prebičan od neviht, z vejami skoraj do tal, od snega, vendar vedno znova ozelenijo, dajo svoj sad. Če se uležeš pod nje, ti povedo svojo zgodbo, te pokrijejo, ko te drugi slačijo, objamejo, ko te drugi zavračajo, skrijejo neželenim očem, ki te prebadajo kot koplja telesa v veščaku, te nahranijo, čeprav komaj da najdejo sokov zase. Nikoli ne nastavi sekire na takšno drevo. Naj samo odloči o svojem koncu. Natrgal ti bom rož. Natrgal ti bom gorskih rož, da se ti bom vsaj malo oddolžil za bolečine, solze, tožbe, krike in hlipanja, ko
kome ni bilo. Natrgal ti bom gorskega sleča, da ti bom pričaral vsaj malo razkošja planin, ko ne hodiva več tja, ker sva začudila vrhove in doline duha in slasti biti eno in vendar dva. Natrgal ti bom marjetic, da ti bom priklical spomine, ko sva legla v trave, še vse dišeče od razkošja cvetov, rosne pod kapljic zore, ko se je sonce zaiskrilo v njih kot tvoja predanost v mojih dlaneh. Natrgal ti bom te bilke, čeprav že uvele, kar bo ostalo na drevju, ki ga bo prva slana posušila kot veter mokroto, sledi poljuba na tvojih ustnicah. Čeprav bom krvavel od trnja in vejic, da boš imela vsaj nekaj dati v vazo spomina, postaviti na mizo ali na okensko polico, ko ne bo več ne zelenila, ne slepila, le ena sama žalost in sanja, spomin, kdaj je že to bilo, ali je sploh bilo. Plodnost zemlje. V vetru je rešitev. Čutim, ko stopam preko polja. Vse vzvadovi, vse počisti. Še ne bo spremeni. V zemlji je moč. Pognala bo rastje, privabila vse ptice, jim dala jesti, jih skrila. Vse je odvisno od sonca in vode, človeške, roke in volje, dati tej prsti obliko, seme da uskali, plodu da dozori. V maju. Tu sem se res počutil doma, med cvetovi, ogledujočimi se v modrini, med tisočerimi bilkami, uprtimi v nebo, z eno samo željo. Višje. Čim višje. Že jutri, zloženimi druga ob drugi na zeleni preprogi, podaljajočimi se do zadnje kaplje, dokler nosnic ne napolni von zelene krvi. Dišeče bolj od deviške, ko so na žrtvenik položile svoje mlado telo. Sedaj si me vzemite. Si nadenite venec iz najlepših cvetov, dokler so še kaplje rose v njih. Izpijte to kupo do omame. Izpijte do pelinastega dna. Za nekatere strup, za druge zdravilo. Za vse pa streznitev. Pokošeno je pokošeno. In upanje. Jutri bomo začele poganjati na novo. Popotniki, tako smo ustvarjeni. Za sporočilo in stik, za dvojnost in enost obenem. Sami sebi premalo. Moramo se izliti v drugega, v mislih, besedah, dejanjih. Moški v žensko,
kaplje dežja v potoček, reko, jezero, morje. Osebek v dejanje, spočetje v plod, snovanje v izdelek. Nad vsem pa je eno, popolnost sama, dovršenost in izrečenost. Mi pa na poti do nje. Življenje je kot stena, gor ali dol, vmes ne moreš obstati. Kako naj se stopim, ko sem že sredi nje, vpet s toliko klini, je v teh kamnih že toliko moje krvi, potu in garanja. Hočem le gor, tja na vrh, čeprav ga ne vidim, a slutim globoko v sebi, čutim, da sem mu blizu. Čeprav si bom opraskal vse prste v teh počeh, iztisnil iz sebe zadnje srage moči, se komaj privlekel čez rob, samo da bom zakričal z njega, videl tja čez, kamo še nisem nikdar, zahrepenel po zadnji daljavi in višini v smisel vsega. Dol me ne spravi nihče. Krik po Bogu. Včasih si tako daleč, ko bi mi moral biti čisto blizu. Duša kriči po tebi, a te ni in ni. Včasih si tako tih, da te ne zaslišim niti v največji tišini, naj še tako napenjam ušesa, da bi začul tvoj najrahlejši glas. Včasih si tako skrit, da te ne prepoznam nobeni od podob tega sveta. Vendar te ne neham iskati, saj dobro vem, da imaš tudi zame obraz. Včasih me pustiš čakati, klicati, celo jokati in rotiti, da bi spoznal, kako daleč in blizu sva si. Ti večen, jaz minljiv, umrljiv. Ti, oče, jaz zavedno tvoj sin, odločen hoditi za tabo. Ti, ljubezen, jaz njen nepotešljivi iskalec. Ti, cilj, jaz na poti do njega. Ti, Bog, jaz, tvoj odsvit. Rešitev. Ne z glasom ptice, zavijanjem volkov, šumenjem vetra, niti s tišino, ki je v meni. Govoriti hočem s tvojim glasom. Gospod, peti s tvojim napevom, hoditi s tvojimi koraki, dihati, živeti in delati s tvojim navdihom. Potem ne bom tožil, kako sem sam, jokal, kako mi je hudo, stikal vse naokrog. V meni bo mir, gotovost in prepričanje. Nisem zaman na svetu. Tvoja smrt je postala zame rešitev. Znamenje v gozdu. Križani. Že vas trhal, izpran od dežja, toče, snega.
nekdaj vodoravnik, danes pošiljnik. Prečnik komaj še drži streho nad sabo in njega, ki varuje svet, lastnika zemlje in vse, ki zaidejo sem. Letnice in ureznine utram pričujejo o desetletjih. Kaj vse je že videl ta bogac? Slišal, moral prestati, včasih krepko zamižati, ko bi najraje stopil s križa in rekel, tega vas nisem učil. Pa visi tukaj. Prej pozabljen, kot obiskan, oveneli telo priča o tem. A se ne da. Stoji in pričuje. Čeprav skriža. Že ves počrnel, ožgan in skoraj da preberel. Roke iztezam tja gor. Roke iztezam tja gor, kjer se me bo nekdo dotaknil. Nekdo, ki ve, da sem tu in čaka, da dozorim za ta dotik in vse drugo, kar mu bo sledilo. Želja. Vse, kar imam, je prazna skodela in ena sama velika želja. Jezus, nasuj jo do roba svojimi zrni, zalij jih z vodo svoje milosti, da bodo vskalila in zrasla v mogočna drevesa. Meni v preživetje, tebi v dar, drugim v senco, ki zares ohladi. Tja. Tja, kjer so novi svetovi, nova upanja in pričakovanja. Tja, kjer se odstirajo nova obzorja. On govori po kolenih, po prošnjah, po nenehnih klicih in iskanjih, po grenkem spoznanju. Tu je že vse dorečeno. Tukaj nimam več kaj iskati. Tu ni ničesar, kar bi bilo še vredno dobiti ali izgubiti. Tam je vse. Navzgor. Navzgor s cipresami in pinijami v sinine neba, v višave želja in srca. Ven iz megle mrakobne utrujenosti in naveličenosti.
Там гори je vse drugače. Tam gori, kjer se stikajo robovi zemlje in neba, ni več ne tožb, ne solza. Le eno samo zavedanje, tukaj je razprostrto novo nebo. Tu smo mi, to nebo. Življenja tek za dlan spominov, za koš želja, kaj vse bi rad, a čas bo kdaj, da bo tako, kot mora biti, sta dejala oče, mati. Pritrjuje izkušnja let in pa spoznanje, le malo je še poti, a jaz komaj na začetku. Na koncu blagoslov, če bom s teboj in ti z menoj.